Сигнали ризмов на старт. Дивізія НАА. Фінальна ворожня десятиріця. Хто може славів на концу? О, тіля немало слабо стартав. Косірник і Кирзнаріч, що стартала воє. Метар туди тіля Погачар здає тик-тик за Кирзнарічем. Хто бо прийшов із тих есов на першим, другим, третім місту? Кирзнаріч, мислім, де має найбільше можливості. Такої Кирзнаріч, Погачар і Косірник. Вони дуже Фільчич на четвертим і Ємес на п'ятим місту. Погачар там зале напада. Krznariča, tole bo tudi dvoboj za zmago, to smo bolj ko ne prepričani Krznariči za njim Pogača. Potem pa že malce prostora do Kosirnika, tik za njim Filčič in potem Jemec, trojica v boju za tretje mesto, Jemec se pada Krznariča tamte. Zelo napeto bo zdaj, ali bo bistveno manj izkušeni Tilen Pogača, vsaj kar se avtokrosa tiče, kos izkušenemu traženemu Krznariču. In je to sledi čako, ko se vede na priložnost, ki pa ko je bo težko ponudil za vse, da traže Krznarič izkušen hrvaški dotik avtokrosa. Krznarič in Pogača Nemec za drugim. Boj za zmago, zelo odprt. Krznarič v boj za tretjem mestu s Kosirnikom in tiče igre Pogačar! Pogačar napada! Tilen Pogačar je napadel Dražena Krznariča, kako se bo zadeva išla, čakamo, da pridete iz zaboja, kdo bo prvi, še vedno je Krznarič pred Pogačarjem in se je šel prvi napad, tamle Filčič napada Kosirnika, pa Jemec Paradosavljević, kakšni boji za vsako pozicijo, nas pa seveda najbolj zanima boj za zmago, tukaj Krznarič in za njim Pogačar. Filčič napada Kosirnika, Filčič je upnal Kosirnik, pa gre znova naprej, ne, ni mu uspelo. Brez popuščanja tudi v zadnju tukaj, brez popuščanja tudi v zadnju tamte. Med Svetkom in Zdriškom boj, tamte pa znova, Tilen Pogačar ne popušča, še napada Dražena Krznariča. Tole ne bo jasno po mojem, do ciljne črte. Tako se bo nadivalo vleta Krznarič in Pogačar eden za drugim. Ale Filčič sam na tretjem mestu, Kosirnik je četrti, boj Jemec peti, tik za njim Radosavljević, ki napada Jemca. Tukaj bo potem že Strišča, ki je potem ugnal Cvetka. Tukaj Lisjak povsem po zadju, tamte pa vidimo, kako Tilen Pogačar znova skuša napasti Dražena Krznariča. Tukaj sta oba skupaj in Pogačar gre mimo Krznariča. Pogačar gre mimo Krznariča ob slavju domačih navijačev. Krznarič ne, ostaja zadaj. Pogačar z izjemno linijo po notranji strani mojstarsko prehitev hrvaškega mojstra volana Dražena Krznariča. Še enkrat so se izkazane izkušnje Tilena Pogačarja z linijo vožnje. In Tilen je zdaj spredaj, vendar Krznarič ne popušča, dirke še ni konec. Dražen Krznarič je izkušen voznik in počakal svojo priložnost. Ali bo jo bo Tilen ponudil, bomo videli na naslednjih dveh krogih. Tilen Pogačar gre naprej. Kakšna vožnja Tilena Pogačarja. Pozadnje že nekaj rešno tamte, kot kaže, so že deli za krog. Da Luko Lisjaka, ki se bori z Jemcem, in Tilen Pogačar zdajle vozi sumereno naprej. Jemc in Lisjak se tukaj še borita. Marjan Blakar v zadnju, da pa Tilen Pogačar še velika prednost pred Draženom Krznaričem. Zadnji krok za Tilena Pogačarja z veliko prednostjo. Tu zdaj čakamo razplet, zadnji krok, tam nekaj težav, Jemec se je ustavil. In zaprta proga, zaprta proga, no da, šli so mimo, šli so mimo. Šel je mimo, Tilen Pogačar, tam zaplet, trčenje celo morda. Jemec se je obtičal na progi, potrošil nekaj težav, tekme za vrnar, prva vlasta šla glatko skozi. Zdaj čakamo, tukaj je Tilen Pogačar!
Krušenju množice navijačev, Dražen Krznarić na drugem mjestu. Mlakar s krogom za ostanka. Čakamo tretje uvrščenega. Nekaj zapletno je prišlo tudi Janija Kosirnika, da vidimo tukaj le vendarle Jani Kosirnik. Ne, Filčić je tretji Jani Kosirnik, tik za njim na četrtem mjestu. Torej, Siniša Filčić, tretji Jani Kosirnik, četrti na petem mjestu. Roberto Zdrinščar. Pogačar, ja, malce je, Brzene Luči je Ibiza. Pipi bo moral malo popravljati, da je Brzene Luči je Ibiza, ampak majhna cena za bleščečo vožnjo in zmago. Tilen Pogačar.